V soboto je proti dolenjski prestolnici krenila karavana električnih, hibridnih in tudi čisto navadnih avtomobilov. Tekmovalne posadke so morale v skladu s cestno-prometnimi predpisi prevoziti 200 km dolgo pot. Zmagovalne so bile vse, ki so dokazale, da so za pot porabile manj kot z običajnim načinom vožnje. V Sloveniji imamo na cestah približno 1 milijon vozil. Tehnologija se izboljšuje, emisije se znižujejo, pa vendar imamo v mestih cel kup problemov z prašnimi delci, CO2 izpuste imamo precej visoke, ne? In tudi na tak način, da trenutno sedanje vozila, ki so na razpolago, poskušamo šoferje prepričati, ne? Naj vozijo denarnici bolj prijazno, ker je to tudi okolju bolj prijazno, pa bolj varno. Za varčnejšo vožnjo je treba prilagoditi tehniko vožnje. Ne voziti sunkovito, izogibati se ostremu pospeševanju in zaviranju, predvsem pa predvidevati stanje na cesti med samo vožnjo. Mi želimo bolj opozoriti, ne, da tudi bencinske avtomobile, ki jih imamo večinoma še zmeri doma, pač tako je, ne, lahko uporabljamo na tak način, da manj porabimo in da manj onesnažujemo. V eni izmed tekmovalnih ekip je bil tudi Franci Kek v filmski vlogi, ki je izjemno užival v vožnji. To kak drsi, ja. Ne smeš pa več pritiskati. Naslednjič, ko sedete v svoj avtomobil, ne pozabite torej voziti okolju prijazno.